Moja zgodba je sploh zelo čudna. Vse kup je nekih stvari, nekih talentov meni, ki me ženejo, pa se mi cel čas zdi, da nimam pogojev, da bi jih sprostil, da bi jih razvil. Brez veze. Veš, kaj je najbolj žalostno? Najbolj žalostno je to, da nikoli nisem imel babice take, kot si ti. Ne, res, pravzaprav nikoli nisem imel mame. To je prvi, kaj prosim da. Kadar kaj tatka slišim, začnem tudi jaz premišljavati o stvarih, ki jih nikoli nisem imela.